mesecu novembru imamo slovenski šolarji tradicionalni slovenski zajtrk, ki je sestavljen iz kruha, masla, medu, mleka ter pa jabolka. Osnova za tradicionalni slovenski zajtrk je dober domač kruh. Zato vam bom danes pokazala, kako ga pripravim sama. Pa začnimo! Danes bomo skupaj pripravili ajdov kruh. Potrebujemo 600 g ajdove moke, 1 žličko in pol vinskega kamna, 1 žličko in pol sode bikarbone, 1 žličko soli, 400 ml mleka ter 200 ml mineralne vode. V veliki skledi k moki dodamo suhe sestavine: vinski kamen, sodo bikarbono in sol. Vse skupaj dobro premešamo. K suhim sestavinam dodamo mineralno vodo in mleko. Še enkrat vse zelo dobro premešamo. Pekač premažemo z oljem. Lahko uporabimo tudi peki papir. Maso vlijemo ter enakomerno razporedimo po pekaču. Kruh najprej pečemo 40 minut pri 200 stopinjah Celzija, nato pa še 30 minut pri 180 stopinjah Celzija. Ko kruh vzamemo iz pečice, le še počakamo, da se malce ohladi. Preizkusite se v peki kruha tudi vi. Lahko uporabite babičin, mamin ali pa celo moj recept. Dober tek!